najprimernejše kombinacije za trebušni del, za tiste, ki že nekaj časa trenirate, pa nimate časa telovadnico. Pokažem prvo vajo, pokažem drugo vajo in tretjo in potem združimo vse skupaj. Prvi del, spodnji del trebušnih mišic je aktiviran, roke damo za glavo, dvignemo ramenski obroč v tal in dvignemo boke proti stropu. Potem se stavimo, kot koleni pod pravim kotom, ena peta izhajamo iz kolka, druga peta in spet. Dvig, ena peta, druga peta. To je prva kombinacija. Druga kombinacija za zgornji del trebušnih mišic, se uležaš in dvigneš hrbtenico. Vdih, izdih. To je druga in še tretja. Dvignemo levo nogo, naslonimo desni komot, damo dlan za glavo, pazimo na pravi pot in greš. Upremo se na komot, vdih, izdih. Isto naredimo še na drugo stran. Ok, to so bile tri kombinacije, ki jih združimo. 10 ponovitev naredimo vsako, brez pauze. 1 do 2 kroga pa ste z mano. Jaz vam pokažem celo kombinacijo, kako zlija po eno ponovitev. Vzamte. To je sad stvar in uživajte v lepih trebušnih mišicah še naprej.